Danes vam bom prebrala pravljico o Janku in Metki. Živel je oče, ki je imel 2 otroka, Janka in Metko. Ker so bili zelo revni in niso imeli kaj za pod zob, se je nekega dne odločil, da jo bo odpeljal v gozd in pustil tam. Upal je, da se jim bo uspelo rešiti in da bosta našla kakšnega dobrotnika, ki jo bo vzel s seboj in jo nahranil. Rekel je: "Moram v gozd po drva, pridita z mano in v gozdu naberita sladkih borovnic in jagod." Otroka sta se razveselila, da jo bo oče vzel s seboj, saj nista pričakovala, da jo bo kar pustil v gozdu. Kmalu je oče izginil in ostala sta sama sredi temačnega gozda. Začela sta iskati očeta in zašla globoko v gozd. Zdelo se jim je, da slišita zvok sekire, zato sta nadaljevala s hojo. Na travniku sta zagledala sladkih borovnic in jagod in jih začela nabirati. Kmalu je zvok sekire utihnil, otroka pa nista več našla poti nazaj. Oče se ni oglašal na njune klice in počasi se je sonce skrilo za krošnje dreves in nastopila je trda noč. Otroka je bilo strah, še posebej mlajšo Metko. Janko se je domislil in splezal na vrh najvišjega drevesa. Od tam je v bližini zagledal luč, se razveselil in z Metko sta se odpravila proti svetlobi. Bila sta lačna in izčrpana, ko sta le prišla do hiške. Tam pa ju je čakalo presenečenje. Nista mogla verjeti svojim očem. Pred njima je stala hiša iz medenjakov in sladkorja, streha pa je bila iz čokolade, bombonov in sladkega marcipana. Janko se ni obotavljal, hitro je odlomil del strehe in jo dal sestrici. Odlomil je še zase kos sladke strehe, ko se je pred njim prikazala strašna čarovnica in vprašala: "Kdo mi uničuje mojo lepo hiško?" Otroka sta se prestrašila, ona pa jo je hitro vtaknila v kletko. Metko je imela za sužnjo, morala je skrbeti zanjo in opravljati vsa gospodinjska dela, ji kuhati, čistiti in prati. Janka je čarovnica vtaknila v kletko in ga pitala s sladkarijami, da bi se čim prej porodil. Vsak dan je preverjala, če je že dovolj debel, da bi ga skuhala in pojedla. Toda Janko je bil prebrisan in ji namesto prsta vedno pomolil palčko. Čarovnica se je čudila, da je fant kljub vsem sladkarijam še vedno tako koščen. Nekega dne pa ji je prikipelo in ukazala je Metki, naj zakuri ogenj, da bo pojedla njenega brata za kosilo. Nič ni pomagalo, da je Metka neutolažljivo jokala. Metka je morala nalagati drva v peč, čarovnica pa jo je spraševala, ali dobro gori.
Metka ji je odgovorila, da ne more sama pogledati tako visoko. Čarovnica se je razjezila in sama pogledala v peč. Takrat pa je Metka izkoristila priložnost in jo porinila v gorečo peč. Čarovnica je zavreščala in kmalu zgorela do smrti. Metka je hitro osvobodila Janko in bila sta prepričana, da sta končno rešena. Čarovnici sta vzela biseri, ki sta jih našla v skrinjici. Tekla sta, kar so jo nesle noge, da bi našla očeta in dom. Medtem je bilo njunemu očetu strašno žal, da jo je pustil sama v strašnem gozdu. Vsak dan jo je iskal in upal, da sta otroka še živa in zdrava. Nekje na poti so se srečali in si presrečni padli v objem. Oče je otroka prosil za odpuščanje in skupaj so se vrnili domov ter srečno živeli do konca svojih dni. Zlata ribica. Neka mačeha nažene svojega bedastega pastorka z rešetom po vode. Nerodnež, kakor ga je imenovala, gre k studencu, zajame vode, pa namesto vode ostane v rešetu le ribica, ki se je sedaj, ko je voda iz rešeta odtekla, pričela hudo premetavati. Že jo hoče namesto vode odnesti mačehi, a kako strmi, ko ga ribica takole nagovori. Ljubi moj, deni me v vodo nazaj, saj vidiš, da moram na suhem umreti. Tudi tebi bi se ne zdelo dobro, če bi te kdo v vodo pahnil in bi moral toniti, saj ti ne bo zastonj. Kar boš v mojem imenu prosil, ti bo dano. Dobrega srca, kakor je bil, brez premisleka vrže ribico nazaj v vodo in poskusi vodo zajeti, če se mu ni ribica morda zlagala z besedami: zlata ribica, da bi rešeto vodo držalo.
porine rešeto v vodo in ga spet dvigne. Toda sam skoraj ni mogel verjeti, ko je videl, da rešeto drži vodo. Ko pride domov, položi rešeto z vodo na klop in leže vznak na peč. Mačehi pa se nikakor ni zdelo prav, ker je v rešeto vodo prinesel, zato se je mislila, da mora biti čarovnija. Nažene ga v hosto, naj ji hitro bukev za drva poseka in jo privleče domov. Čeravno nejevoljen, se ji vendar da in se odpravi z doma. Ko pride v hosto, zažene sekiro na tla, si izbere bukev in reče: Zlata ribica, da bi bukev padla, in bukev že leži na tleh. On pa sede nanjo, spet spregovori znane besede in bukev se začne gibati naravnost proti domu. Pot je vodila mimo gradu, v katerem je ravno mlada gospodična pri oknu stala. Čudno se ji zdi, da bukev sama. Nerodneža nese, namesto da bi jo on s konji vlekel domov. Zato čudet se zavpije. Glej ga, nerodneža. Namesto da on bukev nese, pa bukev nese njega. Ti si zares čarovnik. To je bilo nerodnežu preveč. Mislil se je: Počakaj, ti bom že pokazal, ker praviš, da sem čarovnik. Zato iz jeze v imenu zlate ribice poželi, da bi gospodična noseča postala in gre svojo pot dalje. Ko na bukvi prijaha domov, si mačeha misli: No, zdaj pa vem, da zna čarati. In ga z besedami: Poberi se mi, čarovnik, izpred oči, nič več te nočem trpeti doma, spodi od hiše. Ker ni vedel, kam naj se obrne, se ponudi v graščini za pastirja in tam ostane. Gospodična pa je rodila prav zalega fantiča, za katerega nihče ni vedel, kdo je njegov oče. Ko je bil fantič že 3 leta star, je povabil graščak vse viteze tiste dežele na veselico. Bili so dobre volje. Medtem pelje graščak svoje drage goste v prostrano dvorano, kjer je bil 3 leta star fantiček z zlatim jabolkom v rokah. Graščak je namreč rekel: Komur bo fantič jabolko podal, tisti je njegov oče. Toda fantič ni hotel dati jabolko nikomur iz rok. O tem pa je slišal tudi pastir, ter je šel v tisto dvorano, kot da išče gospoda. Ko odpre vrata, mu že priteče nasproti otrok, ter mu ponudi jabolko. Graščak pa vendar še noče verjeti, da bi bila njegova hči s pastirjem imela otroka, in pravi: Če boš ti prej vagan orehov preštel, kakor jaz pečeno kokoš razrezal, ti bom šele verjel, da je otrok tvoj. Pastir je bil s tem zadovoljen in si dal prinesti orehe, gospod pa kokoš. Oba sta se spravila na delo. Pastir gospoda niti ne pogleda, kaj dela, temveč hitro premetava orehe ter vsakokrat reče: Zlata ribica in ta 2 orešča. Graščak pa si je mislil, da bo tako prej gotov kot pastir, in upira van oči. In glej, pastir je orehe že preštel, preden je gospod kokoš načel. To ga razjezi. Nikakor še ne more verjeti, da bi bil pastir oče tega otroka. V jezi zapove, naj hčer pastirja in otroka denejo v sod in vse skupaj vržejo v vodo. Lepa gospodična je v sobo jokala, ker se je gotovo smrti bala. Toti pastir jo potolaži z besedami: Nič se ne boj, dokler sem jaz pri tebi, se ti ne bo pripetilo nič hudega. Ko se je pastirju zdelo, da je sod
po vodi že dovolj daleč priplaval, reče: naj sod schodzi na suho in se raztrešči. Že so na suhem in vidijo pred seboj lep grad. Vsi trije gredo naravnost vanj. Ko pridejo v grad, jih z veselim glasom pozdravijo: živjo naš gospod. Tu je prejšnji pastir zdaj ostal in postal imeniten gospod. Muca copatarica. V mali vasi so majhne hiške in v vsaki hiši so otroci. V pisanih srajčkah so in obuti v rdeče in modre copatke. V tej vasi je lep red. Vse hiše v vasi so bele, vse strehe na hišah so rdeče, vsa okna imajo zelena polkna, dvorišča pa so pometena in cesta je gladka. Vse je v najlepšem redu, le otroci so neredni. Zvečer, preden ležejo spat, nikoli ne pospravijo copatk za seboj. Drugo jutro jih iščejo pod mizo, za pečjo, na stopnicah, na vozičku, med drvmi, v žepu očetove suknje in po dolgem iskanju najdejo eno copato v kuhinji, drugo pa v sobi. Neko jutro pa, ko so že v vseh hišah v mali vasi kuhali zajtrk in so se otroci zbujali, je Janezek zaman iskal svoje copate. Mama, kje so moji copati? Je vprašal. Če jih nisi zvečer pospravil, ti jih je odnesla muca copatarica, je odgovorila mama. Mama, kje so moji copati? Je zaklicala Špelca v sosednji hiši. Če jih nisi zvečer pospravila, jih je odnesla muca, je rekla mama. Mama, kje so moji copati? Je vprašal Tine v tretji hiši. Muca ti jih je odnesla, ker jih nikoli ne pospraviš, mu je odgovorila mama. Mama, kje so moji copati? Je vprašala Tonka in mama ji je odgovorila. Muca jih je odnesla. V vsej vasi je dišalo po sladki kavi in otroci so bili lačni. Kar bosi so posedli k mizi. Napili so se tople kave, potem pa je Janezek stopil na prag in zaklical preko ceste. Špelca, pridi k meni. Špelca je takoj pritekla na prag in rekla. Rada bi prišla k tebi, a ne morem. Muca mi je odnesla copate. Pridi ti k meni. Ne morem, je rekel Janezek. Muca mi je odnesla copate. Tine, sta zaklicala Janezek in Špelca. Pridi k nama. Tine je pritekel na prag in odgovoril. Muca mi je odnesla copate. Še Tonka je prišla na hišni prag. Tudi njej je muca odnesla copate. V vseh hišah so odpirali vrata in vsi otroci so prišli bosi na prag. Muca mi je odnesla copate, so klicali. Prestopali so se z noge na nogo, ker jih je zeblo. Potem pa je posijalo sonce in otrokom je postalo toplo. Bosi in v pisanih srajčkah so prišli na cesto. Spraševali so se, kam je odnesla muca naše copate. Poiščimo muckin dom, je rekel Jurček in so šli.
Zavili so s ceste in hodili po rosni travi. Prišli so do gozda in so šli kar naprej. Hodili so po mahu, poslušali so ptičje petje in prepogibali grmičke, da bi našli mucin dom. Sredi gozda so našli belo hišico z rdečo streho. Okna so bila polna rož, na vratih pa je bil napis: Muca, copatarica. Muca je otroke slišala in jim je odprla vrata. Ljubi otroci, kaj bi radi? Copate, so prosili otroci. Vse je povabila v hiško. V hiški so bile police in na policah modri in rdeči copatki. Kakšen red je bil v hiški. Otroci so umolknili. Vsak naj vzame svoje copate, je rekla Muca. To pa ni bilo lahko. Copatki so bili očiščeni in zakrpani. Vsi potrgani gumbi so bili zopet prišiti. Otroci so jih komaj prepoznali. Bobek, najmlajši med otroki, pa svojih copatk ni našel. Vsi otroci so bili že obuti, ko jih je on še vedno iskal. Če copatk ne najdeš, boš moral bos domov, mu je rekla Muca copatarica. Bobka je zeblo v noge in na jok mu je šlo. Njegovi copatki so bili raztrgani, na polici pa ni bilo raztrganih copatk. Otroci so že odhajali iz hiške in Bobka je vedno bolj zeblo. Muca copatarica pa mu je odgovorila: Bos bo šel domov. Prehladil se bom, je rekel Bobek in Muci se je zasmilil. Najbolj nereden si, a si najmlajši in bi se nemara res prehladil, če boš hodil bos, mu je rekla in mu prinesla copatke. Bili so zakrpani in čisti. Spremila ga je do vrat. Ko bo padel sneg, ti sešijem nove copate, mu je obljubila. To so slišali tudi drugi otroci. Vsi so se obrnili in prosili: Meni tudi, meni tudi. Muca copatarica jim je pomahala in rekla: Tudi vam jih sešijem. Zaprla je hiško in gledala skozi okno, kako so otroci v pisanih srajčkah in v rdečih in modrih copatkah hiteli domov. Zadnji je tekel Bobek. Bobku sešijem najtoplejše copatke, takšne preko gležnjev. Janezu sešijem takšne, da jih bo lahko nosil tudi k telovadbi. Špilčini copatki bodo lepi kot mamini. Tonki pa sešijem copatke s cofi. In drugim otrokom? Vsakemu otroku, kot si jih sam najbolj želi. Tako bom vsem ustregla, je premišljevala Muca copatarica, ko je gledala za njimi. Potem je zaprla okno in zaspala. Danes sneži in Muca copatarica šiva copatke za otroke iz male vasi. Z zajčjo kožo jih bo podložila, da bodo toplejši. Kdo ve, ali jih bodo otroci pospravili, preden bodo šli spat. Trije prašički. Nekoč je živela stara svinja, ki je imela 3 prašičke. Bila je zelo revna, le težko jih je preživljala, zato jih je nekega dne poklicala k sebi in jim rekla: Ljubi prašički, dovolj ste veliki, pojdite po svetu in si postavite svoj dom. Glejte, da bo varen in trden, kajti mlademu prašičku se lahko primeri marsikaj. Ne bojte se dela, poslušajte pamet, pa vam bo vse prav dobro šlo.
Tako so prašički odšli po svetu, vsak po svoje srečo iskat. Prvi je šel in srečal moža, ki je nosil slamo. Lepo te prosim, dobri mož, daj mi to slamo, je rekel prašiček. Rad bi si postavil hišico. Mož jo je dal in prašiček si je res postavil hišico iz slame. Zlezel je vanjo, si malo oddahnil, takrat pa je na vrata potrkal volk. Prašiček, prašiček, le hitro odpri. O ne, ne bom. Mi v vsaki ščetinici tenko zveni, da volku ni dobro pogledati v oči. Volk je bil hud, od jeze bom pihnil in hiško odpihnil, še preden prešteješ do 3, je rekel in res. Od jeze je pihnil in hiško odpihnil in je pojedel prašička. Drugi prašiček je šel in srečal moža, ki je nosil šibje. Lepo te prosim, dobri mož, daj mu to šibje, je rekel prašiček. Rad bi si postavil hišico. Mož ga je dal in prašiček si je res postavil hišico iz šibja. Zlezel je vanjo, si malo oddahnil, takrat pa je na vrata potrkal kdo drug kot volk. Prašiček, prašiček, le hitro odpri. O ne, ne bom. Mi v vsaki ščetinci tenko zveni, da volku ni dobro pogledati v oči. Volk je bil hud, od jeze bom pihnil in hiško odpihnil, še preden prešteješ do 3, je rekel in res. Od jeze je pihnil in hiško odpihnil in pojedel prašička. Tretji prašiček je šel in srečal moža, ki je vozil opeko. Lepo te prosim, dobri mož, daj mi to opeko, je rekel prašiček. Rad bi si postavil hišico. Mož jo je dal in prašiček si je res sezidal hišo iz opeke. Zlezel je vanjo, si malo oddahnil, a že je pred vrati zopet stal volk. Prašiček, prašiček, le hitro odpri. O ne, ne, ne bom. Mi v vsaki ščetinci tenko zveni, da volku ni dobro pogledati v oči. Volk je bil hud, od jeze bom pihnil in hiško odpihnil, še preden prešteješ do 3. In volk je pihal in puhal in pihal in puhal, zaman. Hiša je stala, ni se podrla, ni se zatresla, ni se odprla. Volk bil je hud, dobro je rekel, če me ti ne spusti v hiško, si pa sam poiščem pot, te že najdem, te že ujamem. Oho, volku, ne uideš kar tako. In je sklenil, da se do prašička prerine skozi dimnik. Splezal je na streho, a prašiček je hitro uganil, kaj bi volk rad. Zato je brž podkuril, nad ogenj je postavil največji lonec in v njem zavrel vodo. Volk se je spustil skozi dimnik in padel naravnost v lonec. Tam se je skuhal in prašičku se ga ni bilo treba več bati. Zdaj je imel mir pred njim. Po tistem je naš prašiček živel srečno in brez skrbi. In kdo ve, morda njegova hiša še danes kje stoji. Za 9 gorami stara hišica stoji, ki nekoč jo je nek prašiček zidal je vsaj mesec dni. Stene so še vedno trdne, tudi streha je še cela, a pred hišo oče Pujsek 3 sinovom družbo dela. Tudi oni bodo zrasli in prav kmalu šli v svet. In tako ta naša zgodba se ponavlja
spet in spet. Eden si bo hišo zidal, drugi spal bo kar v travi. Vsak po svoje išče srečo, vsak po svoje dom postavi.